pa skriva tri tip. Če bi tako nekega laika vprašal, kje se skriva tri tip? Kaj bi mi odgovoril? Pojma nimam, etko. Res je. Ta kos mesa je v govedu tako zelo lepo skrit, da verjamem, da ga povprečen, ali pa tudi malo nadpovprečen Slovenc pravzaprav sploh ne najde, oziroma za njega sploh ne ve. Zato, ker ga naši mesari sploh ne potegnejo kot samostojen kos, po slovensko se temu kosu reče županov kos. Je pa tako zelo zanimiv, pogledajte ga tle gor, take lepe trikotne oblike je in skriva se pa tukaj noter med potrebušovino in pa stegnom. To je tak kos mesa. In ta kos mesa ni iz naše zgodbe Jezeršek 360, ampak je urugvajski. Da smo ga po ponudbo zato, ker je zelo kvaliteten, zelo okusen, zelo sočen in jaz, če nimam zares dobrih stejkov, vzamem ta kos, ker je lepo marmoriran, zamaščen, pečem ga v kosu, lahko ga naredimo tudi kot stejki in enostavno je vrhunski, predvsem je pa vrhunska cena, kvaliteta top. In če otešli k klasičnemu mesarju, nekje v Sloveniji pa te rekli tri tip, ga ne boste dobili. Mi smo ga pa skrili v ta paket, zraven smo dodali še omakco, potem je tukaj malo solate, zelenjave za nažar, malo tak kratkega in pa en tak preliv, sol, poper in pa malo masla. Luka, vzem ga iz vrečke, pa pokaž, kako ga spečemo. Veste, zakaj tako gledam ta kos mesa? Zato, ker je malo triki. In sicer, če pridete pogledat, zelo, zelo blizu. Boste videli, kako potekajo vlakna. Tukaj potekajo vlakna v tej smeri. Tukaj pa potekajo vlakna v tej smeri. Na konc pa rezanju se bomo tega dotaknili. In sicer, nujno je treba ta kos dati narazen in ga tukaj rezati kontra vlaknom, to pomeni v tej smeri, tukaj moram pa nož obrniti in ga rezati v tej smeri. In tudi, če boste opisali na YouTube ali pa na iskalnik, tri tip, boste zelo veliko skic videli, kako mora jeti nož čez njega na koncu, ko bo pečen in to je eden od trikov. Da ga bomo na koncu rezali kontra vlaknom, ampak do takrat pojmo počasti jaz. Kot sem rekel, tukaj gor je ta maščoba. To maščobo pustimo na tem kosu, jo ne odstranjujemo. Lahko narežemo stejke in te stejke spečemo. Lahko pa ga pečemo v kosu. Jaz ga bom pekel v kosu, kar pa je tukaj treba vzeti v zakup. Če ga pečemo v kosu, je ta čas daljši. Nekje tako na palc, nekje pol ure ga bomo imeli indirektno, da se to lepo temperira, ker kos morate vedeti, da je težek tam nekje 200 do 300 gramov, zato se bo kar nekaj časa pekel indirektno. Kako pripravimo žar? Spet zakurimo na eni strani in na drugi strani pustimo brez ognja in na tej strani brez ognja bomo tudi pekli ta kos mesa. Jaz ga bom solil. Ne vem, če poznate moje mnenje okrog soljenja, jaz meso pred peko solim. Zakaj? Da imamo lepše okuse potem na koncu, ker se mi zdi to zelo podobno, če ste kdaj pekli kruh in ste pozabili soliti testo, na koncu, tudi če potresete malo gor po kosu pečenega kruha, ne morete ustvariti tega okusa po slanem, ker enostavno ne pobere dovolj. Nekateri drugi so po mnenja, da se meso soli po peki. Jaz pač nisem, zato ker imam za to svoj razlog. Ampak vsak po svoje, pesmi poje, a ne? Stopin imam noter dobrih 300, ampak vedeti moramo, da je dol na rešetki, predvsem pa na tej strani, kjer nimamo ogna,
ni tako vroče, čim na tej strani je pa pač več. To pomeni, da imam zdaj tukaj zakurjeno in jaz bom postavil meso z maščobo navzdol. Tole. V tisto smer in pa na vrhu sem zaprl in od spodaj sem tudi zaprl, ker potrebujem to, da temperatura počas pride čez cel kos mesa, potem ga bom dal na drugo stran na ogenj in tam bom naredil karamele, da bo to zapečeno. Zdaj imamo pa čas za en kozarec dobrega piva, dobrega vina, recimo kakšen gin tonik. So že glih prpjači. Na naši e-to catering strani imamo take vrhunske pakete pijače. Gin toniki, led, toniki, gin, vsi te dodatki, gigimigi, da tako res fancy, ker se staviš ta gin tonik. Potem imamo dobro ponudbo vin in tudi dobro ponudbo piva. Imamo piva? Imamo. A vi veste, koliko ima Luka temperaturo? Tam nekje 35 stopinj. Kako pa to veste? Ker Luka uporablja termometer. In kako boste vi vedeli, koliko ima vaš kos mesa, ki je zdaj na žaru? Ja, uporabljali boste termometer. Čisto enostaven. Tale je tak za enih, meni se zdi 10 do 15 evrov. Ni prav znanstvene fantastike. Imate pa tudi take, ki jih povežete na telefon. Pa vam potem začne piskati pa vriskati vse to. Nima veze, skratka uporabljajte termometer, ker je to ful enostavna stvar. To je res mus, žar pa termometer, če se hočete lotiti pečenja mesa, pač eno z drugim, z roka v roki. Kaj naredimo? Termometer, tlej kravca gor, bomo zdaj zapičali v ta kos mesa in lovili bomo tam nekje 45 stopinj. 45, to je med 50 pa 40. Ja, cak. In ta je super termometer zato, ker ga lahko uporabljamo tudi kar na ognju. In pa če se zdaj pogledamo, če pridete bližje pogledat, vidite, je zdaj temperatura padla pod 20 stopinj. Kost mesa ima manj kot Luka, ampak spraviti ga moramo tam nekje na 45 stopinj, počasi. Polnico smo se segreli, dodamo malo olivnega olja in jaz bom zdaj enostavno zložil to zelenjavo noter in jo potem postavil na žar. In to počnemo istočasno, ko pečemo meso. Termometer smo dali ven, tam nekje 45 stopinj ima zdaj središčno in enostavno zamenjamo. Kos mesa na tist masten del, na maščobo, postavimo direktno na ogenj in pokrijemo. Nekje minuta na eni strani, minuta na drugi strani in potem počivati. Kos mesa bo pečen. Top. Nič, gremo sestavljati ta naš kos tri tipa. Bomo lepo narezali, postavili na desko, ploščo, karkoli in pripravili tako, da jo bomo postavili potem na mizo in vsi ostali bojo samo še uživali. Gremo redati. Meso je tam nekje slabih minut počivalo na rešetki. Zakaj na rešetki? Da enostavno iz mesa, iz kosa izteče čim manj tekočin. Pripravimo si še maslo. Vzamemo kos mesa. In zdaj smo tam. Na začetku sem že omenil, da enostavno je treba paziti, kako se lotimo rezanja tri tipa. Tri tip je malo specifičen, zakaj? Zato, ker gre tukaj vlakna tako, tukaj se pa vlakna obrnejo. In enostavno je treba dati ta kos takole lepo na sredini na pol in tudi, če pogledamo, lepo sem ga spekel, vidite, kako grejo vlakna. In vedno kos mesa režemo kontra na vlakna, kar pomeni v tej smeri. Tukaj na koncu je malo bolj pečen, ampak bolj, ker bomo šli v notranjost, debelejši kos je in bojo kosi pač bolj rožnati. Fino je, če režete kar lepo na tenke kose. Zakaj je meni ta tri tip všeč, simpatičen?
cena, kvaliteta absolutno in pa tukaj na začetku imamo košček za tistega, ki ima rad kos bolj prepečen. Tle, ko se bomo pomikali bolj proti notranjosti, vidite, je kos mesa skozi bolj rožnat. Delam take lepe, tenke kose. Če pogledamo, lep rožnat kos in pa prepečen znotraj enega kosa. To imamo, to bomo zrezali. Okusno je. Zelo. To je to. Vse kombinacije, sol, poper, paprika, maslo, lahko dodate malo olivnega olja. Cak, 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 cak. In enostavno primete, postavite na mizo. In žurka se lahko začne!